Oh, vem mentir, parará. Oh, oh, se bibli, parará. Oh, oh, vem mentir. Dej moji spoznat, preden bojo pozabljeni. Hej, živjo, drage gledalke, dragi gledalec, to je podcast, oziroma video podcast Femiči, vsi tisti, ki naj jo zgolj poslušate, boste prikrajšani za marsikej, predvsem za lepa očala in brado Gašperja Breganta, za spani zadeti obraz mene in med drugim tudi naš Femrč, kot smo ga poimenovali, namreč nosi majico. Pizdel grič, znani stavek Gašperja Breganta, izumil je to besedo, ena stvar, na kateri Gašper očitno nikoli ne bo, vsaj to upajmo, če pa bo, bo ogabno, jel tako, Gašpere? Pizdel grič je dobra stvar, na kateri lahko zaspiš, ampak je pa grozna stvar, na kateri se zbudiš, ne? Je tak? Ja, ni ravno zalizat pa za usta tlačit, ne? Ne, ampak definitivno, če boš zaspal, se boš ravno slinu, ne, ker bo vroče. Ja, pa masno bo slajdalo, bo tudi, če ni snega, se lahko sankaš. To lahko se spustiš na žaklje dol dolino, tudi, če ni snega, te bučne gor, te vrži od spoda, ne, greš direkt iz pizdl griča po lufti, pa direkt v maloro, ne, tak je to, skakalnica 2.20 je to pizdl grič. Tak je, živo, Gašper, kak si, si vredi? Te vredi, sem, kak si ti, mene bolj zanima, ne, ker si tak lepo oblečen v pisarni, kjer očitno imaš še vedno isto odzade neke analogne datoteke računovodstva, se mi zdi, imaš redoljub, ne, spodaj? Ja, jaz sem redoljub, imam po mojih, kako bi se reklo, aktivnostih, ne, bil sem nekaj časa tabornik, tak da imam eno samo za tabornike, te imam eno za, iz Avstralije, si dokumenti noter, kaj sem bil, ne, to pa imam eno za SP, pa eno imam za svoje te neke umotvore, pa zihar se že kaj najde, ne moram vsega povedati, veš kak je? Vredi, pred nadaljujama, papič, ne, jaz bi rad to povedal, da nekdo nama je poslal luči, je res. Kaj? Ja, tole je poslal, lej, in jaz sem zelo zadovoljen s tem, kljub temu, da se mi svetil v očeh ko beštja, ker imam očala, ne, tak da. Ja, sam to ti ni pomoči, veš, to ni v luči, narobe nič. Vem, ja, se vem, kak se mu reče, ne, Leor Beauty, ne, je tak. To ti. Daj črkuj, ker izgovoriti tak ne znaš. Lu, L-U-E-U-R, beauty. Ta deček je rekel, kaj me lahko pošle, mene luči se neko dej in pojk bomo midva naprej prodala, a ne? Rekel je, da stane 1000 evrov po komado, potem šla pa googlati, jebenti, kak nas je nategna. Ampak so pa dobre, veš, za to, kar rabiva, so super. Veš, kaj je tudi dobro za cene, ker dobije najne majce in to, da se lahko prijavijo in sponzorirajo najne femiče, da grije na femiče.si in si zdela za novo leto kupijo še darila, je to res, a? Da, ja, je res. Vsi tisti, ki pa govorite darile, ne jih kupi, dejte sam cash in se ubite. Hvala lepa. Ja, poleg tega pa nas lahko vseeno povšečkate, se naročite na naš kanal, delite, imamo tudi na Instagram profilu, zdaj se dela neki kratki video, vse to se lahko deli, dejte nas poslediti, ker to nam vse pomaga in da nas najde in da imamo lahko dražje oglaševanje. Ja, papič dela na Instagramu kratki videe, ki se končajo tik pred pančem. Ne, to je pa moraš vedeti neplačljivi program, ki mi ne dovoli dlje kot nekaj sekund in pol, pa tudi na random, to kar nekam dam, če se mi zdi ok, dam če. Res so na random, jaz sem zadnjič gledal, tak, aha, zdaj pride, bum, konc. Ja, človek si ga more sam povedati, pa se ne smejati, ne. To je res. To je ta čar pri nas, so gledalci aktivni. Lepo frizuro imaš, stari, tako zgledaj. Tako imaš dol, kada se ti začne tle neki začne rast. Jaz imam na svojem čelu imam 3 lase, ki mi kar direkt iz čela nekje na strani vam pogledam, ki se jih moram pulj. Zdaj ti bom rekel, kar mi je bivša rekla. Brigajte. Jebi se. To? Ko si je razlagal v leseh, ti je rekla jebi se. Ne, na random je enkrat to rekla, pa sem zdaj sam ponovil. Ne, veš kaj, ne vidim si glih, pa tudi zdaj itak ni frizerjo, pa tudi malo si puščam, da bo daljše, tako se ne obremenjujem. Pa nehal sem se obremenjati, kako zgledam za razliko od tebe, ne, več kot očitno, vedno stuširan negovan. Ja. Vsaj za Femič, ne, pa vedno nova srajčka, očitno ti še ni zmanjkalo. Ta srajca je stara vsaj 5 let.
Ja, se ni, da ne zgleda. Se je tudi, ampak bile je že originale takele zlizane barve, ki zgleda, kada, se, kada me en kislina polil. Včasih je bila temno viola. Ja, ne, nič ni bila temno viola. Mislim, bila je definitivno bolj napeta, ker se se mi joški ven videli, ampak ko sem imel kako kilo več, ne? Zdaj pa je kar je. Zdaj se bojim, da bom se zredil spet čez zima, zato ker sem... Ker je tuk mesa v škrini, ne? Pa Tomas, definitivno se boš, ne? To zlaže sprijažniš. Sam koliko je vprašanje? Kolik? To bi mogla imeti stavo, da ugotovimo, brez da se vagamo, do februarja, kolik bomo šla gr, procentualno, ali pa samo v kileh. Ali pa sam, da poveš, koliko bojo kile. Kaj v evrih? Zakaj mora biti vedno denar v igri, ko je Gašper vegan? Vedno mora biti denar v igri. Meni je nekaj najhujšega, ki ga ni, no. Meni je smešal, da te ni poker nikoli povlekel ali pa stave. Ej, poker me je, nekaj cajta sem ga igral, ampak manj poker ni bil tuk zelo zanimiv, zato, tudi zaradi družbe, v kjer sem igral, ker je bila ena družba v študentskih letih, ko sem parkrat uletil poker igrat. In potem sem se ga lih dovolj naučil, da sem malo znal blefirati in enkrat sem uletel na eno partijo pokra, kjer se bil vse zadeti razen mene. Jaz sem prišel nekaj kolega pozdraviti. In tudi pubice so bili res, ono, ti si jim videl herce v očeh, tuk so bili zadeti, stari, samo rdečim. Herce? Aha, ja. Okej. Okay. Ja, zdaj razumem. No, in je prišlo do tega, da se me... Škaj sem na enoto merilno pomislil. Aha. Ne, da se me dali pač noter v igro in oni so imeli cash out, da se lahko na kjeri kul točki ven šel. Ja, ja. Kar je najbolj glupo narediti, če se vse... To je cash game, ne? Ja, ampak fora je bila, da jaz sem pogrunto... kjer blefira, kjer nima, v treh rundah sem jih pogruntil. In potem sem videl, da en pero je sam blefiral in se ful smejal zraven. Takoj sem ga videl, ki je imel za nič karte, ki se je začel smejati. In potem so vse ven šli in jaz sem stavil na njega, ki sem vedel, da nima. In sem jim pobral 450 evrov, v igri je bilo pa 60 evrov. In sem rekel, neč fante, jaz grem in sem se vsedil na bus in šel in nikoli več me niso poklicali te pobe. Ja, z razlogom, Gašper, ker oni so se zajebavali, ti si šel zaslužiti 50 evrov na zadetih modelih. To je isto kot, ko fukaš z pijano žensko, ti si to naredil. To pa ni res. To pa ni ja, res. Ja, malo je približno enako. Ja, ni. Ni isto, neki, ni isto. Neki vzameš sam denar, no. Ja. In lej, iz šole ti je treba ljudi, ki poker igrajo, a ni res? Mislim, ne moraš ga jeti pod vplivo igrati, le se gre za gnar, ne greš tega delati. Nisi pa nikoli igral v kazinojih? Šel sem dvakrat v kazino zravno, nisem pa nikoli igral, ker mi je depresivno. Sem pa nastopil res? V kazinoji, ker je še pa bolj depresivno. Ja, in to prav v Kongotu, ne, našem znamenitem kazinoju. Ja. Kjer jaz vadim za svoje novo državljanstvo. Kako je bilo v Kongotu nastopati? Ej, nastopali smo jaz in Perica in mislim, da smo nastopali ob 12. In edinkrat, ki je bila tišina, je bila, ki smo prišli na odr in so vsi bili to, kaj je to? In potem se sam čul naprej. Katastrofa, stari. In mislim, da je pobila Alija za nama, da je pela. No, vse se ignorirali, stari. Ljudje, ki so ob 12. v kazinoju, so ljudje, ki res se nimaj kam dati. In tam se reče igre na srečo, ampak nič nima veze s srečo tam noter. Ja, ja. Samo šalost je. Če je tije, tam ni, ne. Pa ona ni nikjer ure. Svetloba je taka, da ne veš, koliko je ura in niti ne smeš videti. Sam veš, da je prepozno za tebe. Z namenom je tako, ne. Grozno je. Jaz nisem bil cool fan kazinoju. Ti se? Ne, mislim, jaz sem delal, ne, tudi v kazinoju, ampak v restauracijah ponovadi, tako da je bilo malo ločeno. Ena restauracija, v kateri sem delal, je imela tudi zunanji vrt in sem imel vedno pogled na svetlobo in mislim, da smo imeli uro, ker notor kazinoju ni ne okn, ne ure, ne, ker pač da folk igra in ne razmišlja o temu. Vem, da smo imeli nekoč tudi pravilo po kazinojih, da nisi smel imeti nakita in ur, ne. Veš, da jih nisi dajati občutka, da ti v bistvu z njimi služiš, da si kupuješ drage stvari. Ta drugem kazinoju, ko sem delal v restauraciji, smo pa imeli samo eno okno s pogledom ven. In tam je bilo malo bolj depresivno. In ta folk, ko je tam, to je tako, to je film, stari. Ti imaš prav like, karaktere noter, ki so itak fuknjeni. Vsak ima neko svojo posebnost, ali je to fizična, ali je itak psihična. In tam je zgod milijon, mislim, sem se kar zabavil. Zdaj, ko pa so neka čudna mešanca med tem, da želijo, da jih ful spoštuješ
in med tem, da jih totalno boli kurat za vse. Sem pa ja, tudi igral sem poker po kazinojih v Gorici, v Lipici in v Makedoniji. In si kaj dobil? V Lipici sem na koncu dneva bil cash game, ampak je bilo toliko malo, da smo mogli nehati. Mislim, da se je bilo toliko malo na koncu. Uh-huh. Dobil sem zadnji hand, ampak sem naredil že tako, oh fuck, in sem kao vrgul karta, ampak jih nisem vrgul ven v uni prostor, kjer ne igrajo več, so bile vseeno pri meni. In pol je rekel dealer, da sem jaz zmagal, oni se je pritožil, in ker sem rekel kao, ah, in jih vrgu. Ne obrnil na pravilno stran, da se jih vidi, ampak zaprte, ampak še zmeri pri sebi, veš, ker imaš eno črto, če jih daš tam čez, niso več v igri. Oni se pritožili in bi mogli iti brat pravilnik in bi trajalo ene pol ure in pol so se s tem modelom zmenila, da si kao razdeliva. V Gorici sem bil s frenda in sem hotel iti domov in sem pač šel all in pa enemu dobro handu in sem zgubil. V Grčiji, ne v Grčiji. V Grčiji, ja, v Grčiji. V Makedoniji, ja, ampak je na grški mej, tam Gjeogelia, yeah. Veš. Gjeogelia. Tam je v bistvu ta reka, veš, ko je od Triglava, od Vardara pa do Triglava. Ja. Yeah. Tam je ta reka Vardar, no. Tam se mislim, da končuje. Grška Vardar. In, Grška ja, Vardar. Ja, ja, ja. Tam sem pa kar dobro igral, pač prišel sem domov, mislim, da s 50 evri plusa, poleg tega, da sem imel vse plačeno, ne, hrano in... Aha, okej, okej. Zato, ker sem šel z... Pač eni poker proigralci slovenski, ki jih poznam, so imeli 5 mesec, njih je bilo 4 in so me vprašali, če grem zraven. Sem pa itak mogel iti v Makedonijo še neki poslovno. Iskat nekaj v Makedoniji, ja. Ja, ene pakete, moko za lokalnega peka. In sem tam igral, ja, sem pa en hand proti enemu Grku, sem tako svinsko zgubil. Pač imel sem par dam v roki. In mislim, da je pala ena dama dol, tako sem imel 3 in so pale neke 3-4. In sem bil kar močen in sem hotel malo zaplejati, pač, ker kadar imaš nad, se reče, da si najjači, da ni jače kombinacije kot je tvoja, si definitivni zmagovalec, ne glede na to, kaj se zgodi, ne? Razen če pač foldaš in si zabit. Yeah. Ampak v tistem trenutku ti moraš pomisliti, kako boš čim več izvlekel ven, ne? Ja, in sem toliko vlekel, da smo prišli na... In tip je kar plačeval, jaz ne vem, od ki je imel iz teh malih 3-4-5, mislim, da si je sestavil ven ali lesico ali full house, pač nekaj tega, da me je... Ne, full house-a ne, ker bi si tudi meni sestavil, tako da je neka lesica, nekaj, da me je premagal, no in sem zgubil, mislim, da v enemu handu čez 300 evrov in vse, ker sem me uni večer in sem sam bil... sem se smejil, valjda uni smeh, ki bi narajš se ubil... In sem šel v sobo, sem v nego na posljem gledal v strop in sem sam delal, kaj da fuck sem jaz lih kar naredil. Pač noben ni mogel verjeti, da sem to... In mogel bi po pravilih, bi mogel iti ven, ker nekaj ni štimalo, ne. Uh-huh. Sam toliko, veš, ker si toliko preslepljen s tem, kar imaš v rohi, ko ti se ti toliko dopade, da tako je nikoli ne smeš igraš čustvi, ne. Ej, jaz sem enkrat, mislim, ko smo šli na maturance, lih v Grči, smo šli te prvo z ladjo dol. In jaz sem imel kolega, ki je sabo vzel 500 evrov, kao za maturance. In čisto vse je na avtomata zagonu, preden smo prišli do Grčije. Zakaj bi to naredil? Ker je bil prepričan, da bo jackpot zadel, ker je bil 23 jurjo ali nekaj tega, ali 32 jurjo. In jaz sem skozi gore stari, dej nehe, pet alkohol si duty free kup nekaj, lega. Ne, jaz bom to, tole mes dobil, to ni variante, to mes. In samo ono, In zgubo... To je mogo on delati najprej 3 mesece v kazinoju, da vidi, da ni računice, da dobiš. Pa se tudi folk, če bi ljudje logično razmišljali, ne bi hodili v kazinoje. Ja, se strinjam. Jaz sem bil v kazinoje enkrat s dvem kolegom. En je bil moj cimor v dejaškem domu, ki je imel ponarejeno osebno od drugega sošolca. Niti približno mu ni bil podoben, jaz ne vem. Sam njegovo osebno je imel skozi sabo, da je lahko v kazinoje hodil. In smo šli... In sta blackjack, kaj sta že igrala? Rulete. In sta dobila 250 evrov. In jaz rečem, dej pejmo zdaj. Jaz sem se itak skozi smejal, meni je bilo tukaj smešno. Ker je bilo tako, kaj se vem gremo. Jaz sem sam stavil pa gledal. In potem sta vse stavila na, ne vem, eno cifro pa barvo in vse tako izgubila. Ampak cel cajt sem gledal in potem sta bila razočarana. Ker meni je bilo pa sam smešno, kak ste glup. In cel cajt sem gledal enega možakarja, ki je hodil od enega avtomata do drugega, dajo na 20 evrov in pač pritiskal dol
In je sam hodil in pomo je imel tak pognarja, stari, on za celo 5-20, mm-hmm. imel vsega zmanjkalo in je šel do šanka in na šanka je bil en loan shark, ki je vzel iz jakne spet tak pok 20, pa mu jih dal, ko veš, da mu je obresti nabil polani. Ful dobro. Nore, da jaz sem prvič to videl. In tudi kako umret v kazinoju? Res je bilo tako ono... Ne, ruleta pa sploh nima niti... Mislim, itak, ruleta tudi, če ni nadzorovana z elektriko, pač matematično gledano ti zgubljaš 2,7, se mi zdi, odstotka na igro, zato ker ti imaš 37 številk, se ti pa izplačuje krat 36. In oni na te eni številki, ki naj izplačujejo, zmagujejo. Ne? Tako da ti na milijon ponovitev bi zgubil 2,7 odstotka. In zdaj imaš v Avstraliji, sem videl, imaš dve ničli, se pravi imaš ničlo in imaš še ničlo, dve ničli, da ima ničlo in še z dvemi ničlami številko. Se pravi imaš 38 številk, ampak še vedno izplačujejo krat 36. Se pravi, da zmagujejo 5,4 odstotka, razumeš, tako te lupijo, še enkrat toliko te lupijo, ker ponovadi, ampak folk kao ima več možnosti da zmaga, jaz ne vem, ko neštekaj tega. In si imel po vseh avtomatih napisano te, kakor je pri nas, alkohol, ne vem, škoduje in to je začike, je tam misel pri avtomatih, je zasvoljivo, ne boš zmagu, piše gor, matematično ni možno in folk še zmeri pač igra na poliku. Veš kje sem jaz videl avtomate, da povsod, mislim, na pumpi, v trafiki, v vsaki trgovini zastopiš, na finskem. Na finskem imaš čisto vsaki štacuni, imaš en ta slot mašin in vedno je neka babica gor, ki igra. To pa zato, da se na poti od doma do trgovine in nazaj ne ubijaš, ker je toliko depresije, da te malo razvedri. Da ti malo sprosti endorfino za one 5 minut pred... priješ ven, pa ugotoviš, a ja, da bom 3 mesece v temi vandru tle na ja, glasba je baje vsa pisana oziroma odzvanja v C-duru, ne, ki je najbolj vesel, kao. A res? Ja, da si kao bolj vesel, nič ni umoril, ne, ker mora ima ta, kaj pol tone niže, da je malo bolj žalostno, dur je bolj vesel in C-dur je kao še prav pravlično in ja, so vsi te komadi tako odzvanja, da je vse veselo, pač, ne. Zdaj pa so vse svetlika igrale po ni ur, ni oken. Da ne pomisliš, kako bedno ti je v resnici v lajfu. Tiste, a si gledal, kdaj unge, kako ne šalce oziroma, ja. Ki je vedno neka krogljica nad, pa vedno, ki to na ulici vidiš. Jaz sem sam enkrat to videl, sem ne v Sloveniji, ne, kje sem že bil, ki sem ga videl, zdaj je bilo v Londonu, ki je šalto stari. Ki tak veš, da je na tek, ampak še vedno je ful cool, jaz sem bolj pameten, bolj se gre za to, ki je una, jaz bom jaz, točno jaz bom zmagal, bo ju vsi videli, ne? Kam ben ne pogrunta, da so vse oni, ki nekaj dobivajo v njih prvih 5 minut njegovi kolegi, ki so tam. Jaz sem gledal te masterclass od Penn and Teller, veš? Aha. In oba dva govori sta, stari. Tudi on govori, tate drugi. Ful govori. Ful ima dobre trike. Mislim, take preproste, da se jih nauči, tako da malo imaš kled, lahko zabavaš svoje prijatelje. In so ful pač neki smart movie, ampak je samo uno, drka, da zgleda res vse naravno, ne, pač ponte tega, da so ful preprosti, ampak da ti to preprosto zasvojiš, moraš pa narediti milijon vajne. In sta res dobra. Ja, hiter imaš biti v rokah, ne, in ful je spreten, dobro. Ne. Ja, vse je v tem, da te zmede z ena druga stvarjo, da lahko trik naredi, ali da govori, ali da nekaj druga pokaže. Čarovnija je manj, kak vedno bila zanimiva iz tega vidika, ki je... Ko imaš te profesionalne čarovnike in pa imaš vsake tuk cajta enega modela, ki gre iz vasi do vasi in imaš kar naenkrat na vseh kandelabrih grubešene čarovnik Mirko, kdo je čarovnik Mirko in vedno ima on old school kapo na sliki pa zajca, ki ga ven uleča, zastopiš, ker to je čarovnik, ni? A pa čarovnik Marek, kdo si ti, stari? Najboljše, kjer je, ti boš videl, kdo je to, a veš, ko imaš enega klovna v Ljubljani, ki ima kombi. Zakaj bi jaz to vedel, zato, ker si videl, zakaj si mogel tako začeti? Ker smo ga že skupaj videli. Eden klovn je, ki hodna v troške zabave in ima un uiber velik kombi, na kjer ima je on narisan in je najbolj depresivn človek ever, ki ima tudi slika njega. Je tako, je že, in ko ga vidiš, tako, kdo bo tebe najel, da razveseliš otroke, ko ga prav vidiš, da priješ čika na žurko in je ono, aha, fucking froce, ja, veš, in sam gre delat. Ima nek ogromen kombi, ki ne veš, ali sam
ima robo notra, tudi kjer ga od otrok sravno kdaj pela. Pon kombi sladkari in žalosti. Klon bi tudi ni lih ne vem kaj. Ne, to ne bi bil nikoli res. Imaš pa ruske šole klonu. Ja, dobro, oni so itak topne in cirkus in podobno. Kaj pa ta, ki je bil mentalist, ali kaj je ta Dan Brown? Ja, kaj z njemu? Njega sem ful rad gledal. Vem, da so bili, takr je bil v sklopu tudi une oddaje naša, kaj je nedeljsko popovdne, NLP, no, ki je bil Lado. In takrat sem ga ful gledal, ne, sem bil po mojem še osnovni šoli. Pač mi je bil ful fascinanten, ne, zdaj jaz ne vem, ali je tu natekal tip dejansko res to Je manipuliral človek z ljudmi, man je bil najboljši trik njegov, oziroma... To vidim pri bejbah, ja, ampak tako, to, kar je on delal. Ja, on je enkrat naredil, hotel je dokazati, da se lahko, naprimer, za umor Kennedyja nekoga mentalno spravlja do tega, da ni vedel, a veš, da, sem, da mu daš te ene cue-je, ki začne delati po komandi, brez da bi se zavedal, ne, in je v bistvu naredil en ta trik mentalni, da je enega pripravil do tega, da je vstal, vzel pištolo, pa enega ustrelil, ne, in pol ga ven dobi in on ne ve, da je to naredil. Mm. Jaz mislim, da je, mislim, jaz sem ga tudi rad gledal, jaz mislim, da kar dost resen ga tam ven, ne. Veš, kje se on pojavi še? In kot Dan Brown v BBC-evem v Sherlocku Holmesu. Ja? Ja, pride kao lik in je on. Kao on igra sebe in je kao tajna izmed teorij, kako ne bi pač Sherlock Holmes se ubil tam, ko je se skočil dol iz strehe. Ker je kao zračunil, da se ne more ubiti, ali ne vem točno, kaj je bilo. In ena izmed teorij je bila ta, da je kao prišel Dan Brown in vse hipnotiziralo, ker pač bolj dobro. Pa tudi tak, mislim, kljub temu, da je tak ful resen, je dokaj simpatičen, no, se ga je dalo ful lepo gledati, pa ful lepo razlaga, res je dober govorc. Ja, jaz sem gledal ono, ki je delal, nek dokumentarce imel o veri, je bil ful dober, ki je šel te Baptist Church, veš v Ameriki, veš, ki dela je te kao... trike, da ti noge ti podaljša in pa ne vem, kaj vse veš. In pa je on enega natreniral, da je rato kao duhovnika, ne, in je dobil svoj movement pa vse. Ful zanimivo je bilo. Čak, jaz zdaj malo, kaj je ta Dan Brown je v bistvu Da Vinci Code, ne? Ko je ta pol te pravi? Ka, ni Dan Brown. A, Dan Brown, ja, ne Dan Brown. Darren... Ja, Dan Zihnino. Ja, Dan. Ja, Dan Brown. Ja. Illusionist. Ja, Dan Brown je pa uni pisatelj od Da Vinci Code. Dobro. Da se ne blamiramo non-stop. Non-stop, ne, da se nam je hudo, ampak sam da ni skos. Da ni skos. Ja. Vsake tok, če se ne tudi uredimo. A gremo na pisma, mi dva. Še nekaj sem hotel ti povedati. Če veš, kako so butalci razširili cirko, da so šli vsi noto. Ja, gnoj so dajali gor. Ne? A ni bilo to za cirko, da se... Ne, pač bilo jim je ful neudobno in se rekli, ok, bomo razširili cirko, ja. Ne? Kako pa, ja, dejmo od znotraj porivati ven. Ja, in kako bomo pol vedeti, da se kaj premaknilo. Ja, najboljša kar, če se slečemo suknjiče, jih damo vse okrog cirkve in če jih ne bo več, smo torej dali cirku čez. In so dali suknjiče vse okrog, so šli noter, so porivali, vmes je prišel roper, je pokral te suknjiče, so prišel, ne, oratelo nam je in so šli nazaj cirku, so rekli, no, zdaj pa je malo bolj dobro. Na kaj se že pa gnoj gr dajali? To pa ne vem, mogoče je to bila neka verzija za pač bolj ruralno okolje Slovenije. Da je Ježek napisal dve verzije, ena za Ljubljančane, seveda. Eno pa za kmete. Možno. Ker niso vedeli, kaj je suknič. Pisa, kako bi suknič gnoj? Gnoj. To bo jim jasno. Nekaj si prej rekel, kakšno željo si imel? Po pismih. Ah, seveda, Gašper, imam že pripravljeno prav zate in prav ciljna skupina si ti, targetirano je nate, okay. Bolj tvoje vprašanje ne bi moglo biti. Švas aparat je naslovevo, yeah. Že vemo, da klej jaz nijem kaj iskati. Živ, sta super, imam pa eno vprašanje za Berganta. Vidiš. Če se mogoče kaj spozna na švas aparate, model, on se na vse. Tu če se ne. In ne mogoče, definitivno se. In če se, če bi mi lahko predlagal, kjeri so dobri za začetnike, ker me to skozi bolj zanima. Star sem 18 in bi se res rad čim več naučil, zdaj, ko se še lahko. Lep pozdrav, anonimnež. Sorry. Kempi. Iskre ne vzeti, kempi. Iskre ne vzeti. Kakšna pa razlika med iskro in kempi? Ja, da pri enemu boš klev, pri enemu boš pa delo. Pri enemu boš zakurjen v nogo. Yeah. Ne, pač zanima me, v čem se razlikujejo? V ceni predvsem.
Ok, kaj kemp je ful dražji? Mislim, ja, je, pa ful boljši, kakor se jaz spomnim. In v čem je boljši? Kaj dlje časa zdrži? Pač narit je, to je tako, ne vem, kada bi rekel, Mercedes pa Jugo. Pelaš se z obema, ampak v enima boš užival, v drugima boš pa kljel. Ampak če je začetnik, je pol bože mal slabši, ali ne? Ne vem, stari, čist tak ti... Vedno je boljš, vsaj... Se lahko med boljš, ja, to mi je ne, teorija lahko rabljenga, ne jasna. Rabljenga lahko kupi. Uh-huh. In kaj mora biti pozoren, če bo šel rabljenga kupovati? Kje bi se lahko zafrknu? Kje bi ga lahko nategelni? Ne vem. Kaj? Šokantno! Gašper Bergant je prvi priznal, da nečesa ne ve. Gašper Bergant je izrekel, ne vem. Gašper, si to res ti? Sem, ja. Povej. Čak, zdaj gledam, progledam te varilne aparate. A ja, sem že mislil, da te tumor kaj zagrabil in si čist zablokiral, ampak čitno ni tumor, so le švas aparati, odleglo mi je. Ja, ne, se sem da prav ga povedal, oprost. Sam mislil sem, da se C napiše nek ne, ki se, pač naj si kupi, se da za začetek lahko čist navaden ga kupiš, pa na elektrode, pa vse, pa se još malo naučil. Ja, si to kaj, na plin ali na elektriko, kjer ga boljš imeti? Tizga ga najcenej, na začetku je osnovno, jaz ne znam dobro švasati. Jaz sem njihov zanč fotor rekel, da me mora dobro naučiti, da sem enkrat dobila, da me bo fajn naučil. Ker sem skozi bil zravno, pa skozi držal, pa malo sem švasal, ampak ne pa, stari, da ti en tik vari recimo, pa da ti lepe črte potegne, to je zakon. Plus to, da karkoli pride, če znaš variti, boš vedno imel šiht. To je res. V Ameriki sem gledal, se varilci ful plačeni, stari. Ti greš v Kanado, pa delaš lepo kot varilc neke cajta, pa boš... Čeprav, kar se tiče avtomobilske industrije, skoraj vse zdaj varijo roboti, ne? Ja, sej ne boš šel avto skup šlo se tam, ampak boš pa vse, kar je za popraviti, kar poč, stari. Ti lahko imaš, če imaš navadno švas delavnice, lahko skozi delaš. Ja, moj dedek je imel ta švas aparat na plin, je imel dve bomboli ful veliki. Mhm. V eni mislim, da je bilo kisik, v eni pa plin. Ja. A je tako? Mislim, da je, ja. On je bil tudi varilski mojster, no, sam gledal. Oziroma mi je dal imam švas masko, da sem držal in lahko gledal. Ja, da vidiš ono, kak se svet. S katero sem pol tudi gledal sončni mrk. Tako, jaz tudi. Jaz nem koli pozabil, ker sem ti sončni mrk gledal doma. Jaz sem to masko zdaj pod poslo spravljeno, piše gor datum, da je bilo, mislim, da je bilo leta 98. To pa, ja, bili smo, froci smo bili. Ja, jaz sem imel 6 let. Jaz vem, kje sem gledal. Kje si gledal? Na doma, še star fotor sem zdaj bil živ, da smo skup gledala. Ja, se jaz isto je bil živ in sva skupaj gledala pri njemu. In pol pri hiši mi ni bilo dovolj dobro in sem šel 200 metrov do železniške postaje in se pogledalo vse, na čisto. Tako da sem šel pol nazaj. To je bilo prvo veliko razočaranje vesolja, ko vidiš, da ni nič posebenega, ne? Imel sem še eno razočaranje. Kaj pa? Z vesoljem. Ja, nekoč, ne, definitivno pred mojim 9. letom je bil nek komet, ki je ful časa letel po zraku. Ba je si ga lahko videl s prostim česom, ba je, da je, ne vem, bil pol ure, ne vem, nimam pojma. Zdaj ti lahko tudi nabijam, ampak to je moj otroški spomin. Ja. Yeah. In jaz sem razumel, da ni komet, ampak da je rokomet. In sem mami toliko časa težil, da sva gledala z okna, jaz rekel, ne, hočem boljš videti in sva šla ven, na dvorišče sem rekel, ne, še bliže in sva šla ven z dvorišča, ne, še bliže in sva šla za cirku. In nakar sem ji povedal, da jaz hočem to tekmo videti od blizu. In ona rekla, ne, to ni rokomet, ampak komet gorje na nebo in sem bi tako, ok, gremo nazaj domov. Jaz se lik dele gleda en posnetek, ki ga je en, ki ga na Instagram imam, ko vloga, pa to, ki je naredil, ko Božiček, en ta mal prej Božička in mu reče, Božiček, what do you want for Christmas? Pa on tak, all I want is a Nerf gun. A veš, ono, ki ti strela ven tiste in Božiček tak, no guns. In na koncu, če se ne motim, se ga odpustili Božička in pomaj je mogel vseeno prinesti kao Nerf gun domov. Ko on je pač je bil ta nek levičer, ko mu ni hotel dati pač nobenemu postopku, nobene pištole za stopiš, ki tako Božička igraš, stari boj, v redu je. Ne se ti preveč sekirati s temi.
Čeprav Nerf gun je nekaj najboljšega za v pisarni imeti za odrasle tipe. A ni? Da noben ne pričakuje in sam puf, pride. Mislim, kar koli popestri delovno območje zaželjeno v pisarni imeti. Mislim, ne, tam pa res ni fajn, da imaš ta prava pištola. Ne, tam res ne, ker pol firmo zaključimo lahko v enem po pol dnevu. Ja, božičnic ni treba izplačevati, ampak to je pa tudi edino dobro. Je pa treba pol odškodnine, ker je še dražje. Ja, pa čistilka, až kako spuca, da tiste puca enkrat. Boga, ga ni denarja, ki bi ona tako dobro spucala. No, torej se pravi, kaj si rekel temu modelu? Rajši druge roke za začetnika, nekaj slabega, da vidi, če mu je sploh to. Ja, pa se ga na začetku sam sposodi, pa začin... To mora vprašati, tune, kar je šlo, ser. Jaz to pač iz malo izpomina govorim, jaz nisem tudi nek model, ki to na redni bazi dela. Čeprav pa vem, da ta kempi mi ga je fotor skozi hvala. No. Ker sem tudi na sejme hodil, te šve se parate, pa to, vem, da smo enkrat šla mimo Iskre in ga je on vrto kao zvabiti in je fotor rekel, ne, 20 let prepozno. Naslednji mail je Prhostar in sam to, kakšno je vajno mnenje glede filma Prhostar, evo bom skratil. Jaz ga nisem gledal. Ga nisi gledal? Ne. Zakaj ne? I pač nisem ga gledal, ne vem zakaj, bi ga pa gledal, mislim ga bom, ampak nisem ga pa gledal. Uh-huh. Jaz sem ga gledal in ene fore vmes jokal sem, ampak generalno mi ni deloval kot film, ampak skupek skečev. Ja, ok, jaz ne moram nič reči. Ja. Ker ga nisem gledal, ampak vem, da se ga ful hiter lahko posneli, to sem organizacijsko sem imeli ful dobro poštimano. Ampak že prej v njih skečev nisem na enko gledal, ono carice pa to mi... Ne, jaz tudi ne, ampak mislim spoštujem vse delo njih tudi, se mi zdijo ful talentirani in ta tvoj zobozdravnik kaže, Niko. Niko. Pa Marčetič in Gojko in ta kaj še... Čuli brk. Čuli. Se mi zdijo fajn, no. Se meni se isto zdi, sam pač jaz... Ampak jaz ne gledam na Bang, si tudi ti ne, razumeš, mi tak stvari ne gledam, ampak ja. Ne vem. Jaz redko, kdaj kje pogledam, se moram včasih prav prosil, da vem, za kaj se gre. Ja. Pač vem, ja. Da se nekaj sem gledal, ampak nisem pa... Jaz si te krkolje, nek hajb za nekaj zadev ponavadi pogledam po par let kasnej. Ja, ja. Isto je bilo Game of Thrones, se nisem mogel lotiti gledati, ni šans. Jaz sem pa probil in sem trikrat zaspal in pol, ker jaz načeloma ne zaspim pri filmih, res jih hočem pogledati do konca, trpim zraven, ker hočem zvedeti. Uh-huh. Pri Game of Thrones, vedno so prišli tam na nek hrib, horda vojakov, so se zalaufali dol proti gradu, prej so prišli do grada, jaz sem že spal, to nevredno, si moram Game of Thrones dati večkrat za zaspati, očitno. Veš, kjer film sem jaz zaspal zraven, dvakrat? Čak, ti si bil njemu, kako se že reče. Ne, veš, kjer film sem zaspal tale, The Irishman. A res? Jaz sem zaspal, zelo, meni je bil toliko dolgočasen, tuk na Benga. Čak, to je ta Al Pacino, De Niro, ta Scorsese, ta ja, zadnji. Ja, jaz sem zaspal dvakrat zelo. Meni je bil pa super, ampak mogoče sem ga celo res v dveh delih pogledal, ker je res dolg, koliko je 3 ure in pol. Ja, ful je dolg, ja. Vse je Ricky Gervais, ki je zajebavo na Golden Globu. Kao full dora prva serija, prva sezona, da je Irishmana. Ja, ni imel Ricky Gervais kao, da je tuk dolg film bil, da je Leonardo DiCaprio ven pršil iz premiere, njegova beba že bila polnoletna. Ja. Res je dolg, stari. Pa tako, pa veš, da sem tudi zaspal. Jaz sem enkrat Amy Schumer, un leather, a bil leather special, a en prej. Veš, jaz nisem gledal nikoli. Ej, jaz sem se tuk trudil ne zaspati. In sem ga dvakrat, trikrat probil gledati. In je bil tuk dolgočasen, da sem zaspal vedno zraven. Nisem mogel. Plus, da je izgledala k uno, k daš... ja. Kaj? Izgledala je tako uno, k daš posebno salamo v tisto voj, stari moj. Gremo na naslednji mail? Gremo na pismo, no, dej. Kaj bila, hej, ok. Ena kle, ena tam. No, to je nekaj... Živjo. Tvoj življenjski moto. Moj problem je pa kar velik v primerjavi z nekaterimi v podcastu. Moj problem pa je sledeč. Moja mama je ločena z očetom. Wow. To je dokaj jasno, ja. Ločena s čim drugim, ko z očetom. Ločena od realnosti. Zato živim pol pri mami in pol pri očetu.
To je nekaj inverznega od siamskih dvojčkov, očitno. Mama je našla ljubimca in se priselila k njemu. Oba dva skupi. Njen ljubimec pa ima leto mlajšo hčerko. Ko so se spoznala, so oba dva imela partnerja, dve leti so bila ok, brez zapletov, potem pa se je pojavil problem. Ta v navednicah polsestra je zgubila fanta, hotel sem jo potolažiti in jo nisem le potolažil, a sem jo tudi položil. Ja, je bil nor. Ful je potolažil, je tak, da je zabil glavo v pošter, pa da otiče nad. Sedaj imam dve. Starši naj že niso razkrili, a me je strah, da se bo to odkrilo in da bom se razdrl od mojih odnosov do odnosov moje mame. PS, star sem 20. Koliko je ona poslano stara? Poslano iz guerilla maila za vsak slučaj, da ga ne bi razkrinkali. To ni problem model, o tem sanja vsak 20-letnik. Polporniču je, tak narediti. Ja, model, zahval se Bogu, da ti je to podaril. Mislim, ti veš, da imaš zdaj upper hand nad fotertanom, da krkul ti bo rekel, sam rekel, ej, dej preveri ti pri svoji hčerki malo, če se lahko midva tekle pogovarjama, prav. Jaz pri 20-ih sem razmišljal, kako dobiti vsaj eno, ti razmišljaš, kako se znebiti, ne, si ti zabit. On je, dej si predstavlja, ko veš, da bo izvedli enkrat, ali pa že veje. In ta... Pa zakaj misliš, si lahko tudi ne? Si se da umreti skrivnostmi, ali ne? Ja, malo čudno jih je pri kosilu, veš, vedno, ki je nedeljsko kosilo, vidiš, da noben ima rok na mizi. Jaz samo upam, da je tudi ona stara 20 ali pa starejš. Da ni 7. Ja, da ni ona. Potolažil sem jo na poti do osnovne šole, da ni ta zgodba. Oh, ja. Mislim, a je to res problem? Mislim, je delikatna stvar, ampak ne vem, če je res problem. Jaz bi na tvojem mestu snemal, pa sem to. Da imaš tako kot Einstein neke, ne Einstein, ali ko je ta Epstein, eno varovalko, ampak lahko boš tudi zaradi tega zginu, ne. Jesus, stari. A, mislim, kaj bi zdaj hoče narediti? Zdaj, njema ni najbolj bedna to, da je svoji sestri pofuko, njema je najbolj bedna, da zdaj ima dve bebi. To je njegov ne, problem. Meni, to ne, jaz ne bi temu rekel niti svoje sestri. To ni nič, to je pač čirka od partnerja od mame. To je sostanovalka, ja, cimra. Za katero ti ne rabeš plačevati ne najemnine, ne njej za usluge. Nič, tam je, če hočeš je in če ne, pač imaš za se za učitelj kaj. Pač, zdaj imate... Po moje sta ta dva starša ful pozitivno presenečena, kak se njuna dva otroka razumeta. Kak sta vesela, kak sta skos v isti sobi, pa se skup učita. Sem ful znavid problem, pol če prije do zapletov, da je nekdo ljubosumen ali pa da ne gre. Pol je pa, pol imaš pa problem resno s to doma, ne? Ga ne moreš fukati na cesto ali pa ga ignorirati. Ne moreš, mislim, to si, zajebo si na celi črti že, zdaj lahko sam naprej zajebeš, pa ti je vse ena. Ne, ti bo vse ena in izkoristi, ne traja, dokler traja, če ima zajed kurec, bo itak šlo. Tako, in najdi si hiter stanovanje, da imaš to opcije, ne? Da hodiš, da hodiš v stanovanje spat, pa domov se žgat, kar je lih obratne, kar vse hoče. Ah, ja. Nač gremo naprej, ne? Ja, jaz enega poznal, ki je to delo. Kaj pa? Točno od tega? Imel je isto sestra. Uh-huh. Kako misliš sestra? Sestra, ki je bila od mama starša ločena in pa je dobil sestra. Ta je norc, on je bil, nik z Dolenske je bil stari, v dijaškem domu mi je to razlagal, se da je spomnil. On je imel svoje pač to. To je toliko zanimiva zgodba, da je skos mogel vedeti, da se se zdaj spomnil. Pa ni, mislim, pa zabiš te stvari, ampak model je bil ful cool drugače, ne. Se to dela kul cool ljudje, da im rate take neverjetne stvari, Gašper. On je imel dve sestri celo, ki pač niste bili ta pravi unga, ki se je, ali se je mama, ka ločna in pol noga partner, da bila in naredili familije in on je obe pofuka, stari. In on, ampak on je bil, obe ste bili starejši od njega, kar je še bolj bizarno. On je bil takrat v gimnaziji. Kako ima že bilo ime, stari, vem, da je imel leather jacket, je imel skozi gor pa. In veš, s kakmo ponosu ti hodiš na okol, ki si tako vse se veš,
ti v srednji šoli vsi probajo nekaj dobiti in potem imaš enega, ki tam hodno okolje. Jaz so v svoji familiji dobim za fukat. To je top. Ja, neč, kaj te naj svetujem, a druge kot lepe praznike, no. Ja, kralj, imaš material za se kregat in za uživat vse doma, kam lepše. Še začni gikat igrce in nejti nikamor in si zmagal. Lahko ti sam to povem, da ti definitivno ne boš dedoval, ko to zvejo. problem z prilogo. Ja, povej naprej. Pozdravljena malada nadobudneža. Sta super, to bo vse od hvale, ostalo pride pod YouTube videje. Sedaj pa problem, sem 22-letni študent iz Maribora, imam trajno vezo. Stari, tako kot pišeš, do te spustil na kakšno fakulteto. Na prijateljovi zabavi pa sem spoznal njegovo punco, v parih jegel kolah, stari, jaz govorim bovčega, vijanec s majkemi. Ej, veš, kjer izmazili, veš, kaj ti mi rekel, to je nekaj nevrjetno. Plebiscit je šel prenizk gor, mislim, bi mogel biti, ja. Niže dvolj bi mogla biti očitna Avstrija. Po parih jegel kolah sem jo položil, sedaj pa mi neomajno guši, da hoče še. Ja, ful problem. Kjer probleme imate vi, folk star? Jaz bi ubil pred 22 za te probleme. Jaz skozi doma, depresivan, nič, nisem kaj ne delam, kam ne grem. Zakaj se meni take stvari niso dogajale? Ker si živel v Sežani, ne v mani bodu. V Ljubljani sem bil, od 15 leta sem v Ljubljani in nič, model, nič. Ok. A jaz tega nočem... Jo, de ubige. Debil. Saj noče zgubiti punce ter prijatelja, saj je rekla, da če se ne dobima, bo ima obema povedala, kaj se je dogajalo na tisti zimbavi. Prosim za odgovor brez filtra, zato se vračam na vaju. No, a vam povema. There's some hoes in the house. There's some hoes in the house. Ja, the best. Dej meni zrihti, da mi grozi, da mi bo povedala vsem. Mislim, halo? Mislim, itak se vzvedla. Slejke prej se vzvedla. Le, to je sam grožnja in ti nasedaš. Ja, in ti... Pač pa ne pove. Oprosti, ampak kira grožnja je tako, če me ne prideš pofukat, bom povedala vsem, da si me pofukal. Mislim. Ne, pridem takoj. Joj, ne znam si predstavljati, kaj moram narediti zdaj. Upam sam, da je huda, da ni bil res toliko pijan, da je nek kljus staro tam šopo. To je pa drugo, vidiš, tega pa ni povedal, ne? Ja. Morda je pa to ta težava. Da je od njegovega kolega baba grda kljusa, ena kahlica, ja. In zdaj... Zdaj jo moraš gledati in joče zravno, sam ne povedal. Sam, vse za prijatelj, so štirje prijatelji. Oh, so žalje, če je res tako. Mislim, meni je to dokaj zanimivo, da je to problem za nekoga. Kak je miš, da boš naredil? Meni je tako lepo, da smo odprli ta pisma, ker zdaj, ajde, 80% se mogoče folk tudi izmišljuje, ampak teh 20% bombonov se ti zdi, aha, to je tudi v Sloveniji, ne samo v Ameriki, aha, fuknjen narod imamo, super, super. Mislim, pa što so Štajerci, veš, to so Štajerci, ne? Tam ne vem, kaj bi delo s tega. Ja, ti jaz povem, čage maj kljub COVID-u. In to se v kevdrih, v kletih se dobiva in pa najde za en meso, da ples, da se požgeje prijatelji in to je to. E, Benti, ta bok me prav jebe, ne? On me je vedno dal glih zravo nečesa, kar je ful do oro, zato trpim še bolj. Se veš kaj, ona šmarnica in kvinton. Veš, da moj pradedek je pil sam šmarnico. Ja, in le kaj je naredil iz vaše familije? Živo je do 22 leta, tako da mora biti dobro, ne? Ja, nič, naslednji je nov subject. Živjo Gapi in Papi, vsak vajn podcast si res pogledam z veseljem in je res najjači. Skratka, rabim vajno pomoč, sej sem pred kratkim končal zvezo in sem sedaj prost. Poklič mene, ne? Ja, prideva oba dva za dober denar in za dober denar delamo karkoli. Sedaj pa ne bi rad v zvezo, vendar bi rad preizkusil še veliko drugih deklet, ki sem jih zamujal. Vesel bi bil vajnih nasvetov, kako bi to vse izvedel. Izvedel? Lep pozdrav, ja, izvedel, ja. Lep pozdrav in uživajta, ja. Imamo kle dva maila, ki ti lahko prepošljamo. To sem jaz isto razmišljal, da le sam demo prepošljal to. Eno sestro in eno frendico. Wow. Ja, dej, Gašper, ti si bolj izkušen in te stvari, jaz sem pač, kle sem pa, bi rekel človek,
prav brez madeža, ne? Klivan kurac, ležljiv, brez madežen, ja. Ko hodiš popravljati te ženske v Ljubljane, kada si ama za vse za babelega. Kaj ti govoriš? Zdaj, veš kaj pa, ti mi delaš bolj veliko krivico, ne? Ker jaz pol, in to mi kar ženske reče, ja, ti si tak, ne, nisem to bergant pravi, da sem jaz tak preklet prasec, ne? Zdaj, ker on ne, pol tudi jaz ne smem, ne? Kar neki gaš pre bergant. Ja, neč kot prvo, če seš naredil Tinder profil, ali pa kaj smo prej govorila, da ima Facebook dating, kaj je, to si ti gor, in, mislim, jaz sem ful razmišljal, da bi že delal te profile folk za Tinder, zato, ker te, ki se pa tipi ne znajo in naštimati Tinder, jaz sem zrihtal babe ljudem, ki niso vedeli, kaj delajo, en najin kolega skupni je imel, veš kaj imel za profilne slike svoje? Zebro. Kaj? Zebro? Zebro, ja. Pa, vsaj s kakšnim konceptualnim namenom? Ne, ni hotel povedati, manj dol visi ali pa tako zebre, ampak je sam lušna žvamo bila in pojemil pa slike, ki je odzade slikan, ki to je itak, to ste Instagram fore, ki se folk zde, kamorkoli greš. To mi gre tako na živce s hrbtom obrnjen proti dolini. Wow! Ja, veš, kaj mogla biti naslednja slika, ki ga en purine noter. Ampak naredi se smešen profil, normalen profil in napiš od spode neke poresnic. Ampak da je smešno, pa dej dvem kolegom, ki ženskem dej za preveriti. Pa... Čakaj, ti Gašper si celo o tem nekoč govoril na nacionalni televiziji, ne? Tako je, ja. In kakšen si imel ti, tvoj profil, kako je bil opisan? Jaz sem imel, veš, kaj sem imel napisano? Jaz sem imel napisano, sem spomnil. Ne, nam se spomnil, vem, da imel sem stavk, s kjerima sem začel, to ti ga lahko povem. In the words of the great philosopher Joey Tribbiani, how you doing? In pa navati že to zagrabila. Mreš biti malo bolj izviren, ko mreš ve, da večina tipu, sem to poprej z izkušnjem ženskem začne stavki, kot so, kako si, kaj delaš, kje pa si to ti doma? To sem jaz, veš, ta klasičar. Zdaj, ko mi je samo uno, ok, če se ti ne da, se ti itak ne da. Če se ti pa da, pol je to sam, ok, da, odziv, gremo naprej. Včasih letim s kakšno pripombo šalo, ampak... Jaz si tebe ful predstavljam, da napišeš, živ, jaz sem papič, un del fejmiču, ki ga ne poznaš. Ne, bom pa zdaj naprej s tem začenjal. Veš, kaj moraš ti biti? Živ, jaz sem Žan Papič in poleg glasov v svoji glavi rabim še enega, ki je realen. Wap, wap, wap. Na, ampak to, a veš, pa čim prej se dobiti, pa bod cool, pa na pijače, pijel, pa veš, kaj ful pomaga, če znaš kuhati, stari, če kiru cool babo, je kar cool... Zebelo. To je še boljš. Povabeš domov, si zmagal. Ampak ti se ne rabiš kuhati, ti se sam čips nastaviš. In potem ena skleda in druga skleda in vedno bolj polna skleda proti spalnici. In potem boš ne... Ampak dej si duška, stari moj, pa uporablja zaščite in če je pa ne, se pa vsaj pokriže prej, ne? Mora da bo bok na tvoji strani. Ja, ne, či, nujno se, jaz se ful rad hodim sam, da se dobim v smislu žijo in debatka in to in ne šparam se niti malo s tem, da je bil previden v smislu komunikacije in to mi je ful doro. In pomojem, da imam kar enih par prijateljc, žal neč od tega, ne, ampak imam pa par novih ljudi, ki jih poznam in mi je to dovolj. Tako da je kar zabavno, ja. Dele, se sem spomnil na ene bejbo, s kjero si ti enkrat prišel do mene, ko sem jaz bil na dejte enkrat z njo in ko sem videl, da je s tabo prišel, sem ji prav na glas rekel, kaj se je pa s tabo naredilo? Sej, vemo, o komu govorimo, ne? Mislim, mi dva vemo, ja. Ona pa tudi žal. Ja, ampak je ful cool oseba, ni? Super oseba, ja. Ampak očitno se je nekaj manjka v življenju zdaj. Ampak ne, sam bo tudi krit, stari, če bi, vse te, kak smo prejekali, če bi... Ker bo krit ful težko. Če bi midva pri 20-ih, pa 22-ih vedla to, kaj zdaj vema iz izkušenj in tako dalje, bi bilo življenje zelo lažje, ker ženske si želijo kaj papič? Čutečega in ljubečega moškega. Dej nekaj nabijati, sam da si odkrit.
A ja, iskrenost, ja, mogoče res. Ali pa tudi ne, v resnici lahko jim tudi lažeš, sam če je pozitivno. Želijo iskrenost, če je pozitivna, če ne pa laži, stari, sam laži. Tako. Je pa res, da Gašper Bregant je vseeno malce starejši od mene in bolj izkušen na tem področju in mi je veliko, moram da reči, pomagal, ko so žela skupaj, ker mene zdaj tako boli kurac, kot je njega 3 leta nazaj in zdaj ga razumem. In takrat sem jel, da more tudi mene, ampak nisem mogel iz tega, ne. Včasih zunaj, veš, ko se sramuješ malo, da si na Tinderju. Zdaj pa je tako, pač tam sem, itak je za spoznavati folk, tu ni neč slabega. Plus reklama je dobro. In prosim, naredi ti Tinder profil za, ali pa pet na Grindr, da bomo še tam femiče oglašvali. No? Ja, ja, nujno mora biti, ja, ker tam je naša ciljna skupina. Ker če kdo nima filtra in rad rije pod reku. Traktor forum. Evo, naredim, polku končava naredim takoj. Yeah. Sam veš, kaj je problem, ker bojo navali, ne? Yeah. Ker veš sam, kako je, ne, Gaško? Tako je. In vem, da imaš ti boljši domet, kot pa jaz, ki smo enkrat probala. Ker sem se šla staviti za ne vem kaj, da kuk meče dobi kjerkoli od naj na Grindere in jaz sem jih dobil v celom dnevu 3, tipa v 2 urah 14. Je pa žalostno, da je pri ženskah obratno. Ja. Ok, gremo naprej? Ja, dajmo še enega, no. Nač, kle, folk sprašuje, kako naročiti skodelice in podoben material. Da se tudi, če nimate kartice, te kreditne oziroma predplačniške za internet, se da tudi z UPN obrazcom, samo morate pisati na mail, ki je na spletni strani in mislim, da je femici@artex-tisk.si. Evo, še malo merchandise vmes. Zdaj pa gremo do čip za sledenje minus cepljenje. No. Pozdravljena, super sta, samo še tako naprej. Hvala. Ve kdo od vaju, če se da ta čip za sledenje, ki ti ga ostavijo s cepljenjem, s travo oziroma s drugimi tracking aplikacijami povezati? Sprašujem za kolega, hvala. Če se ga da kaj izrezati? Če se ga da povezati z drugimi tracking aplikacijami. Gašper Bregant ima težave za naštimati mikrofon vsakič preden snemamo in to je 47. del, tako da dvomim, da ve za kakšno aplikacijo, jaz pa tudi ne. Jaz mislim, da najboljše je, da greš na magnetne resonance pa vidiš, če ti ga bo ven vrklo. Plus to, res je mini čip to, da ti ga čez uno iglce noter ustavijo. Res se potrudili. Ja, jaz ga že imam, jaz sem se že cepal, veš, kada je. Posebni ljudje smo dobili prej že čipe, ja, veš. Ja, jaz sem si dal enega v psa, enega v mene, tako da on lahko vidi, kje sem jaz in jaz, kje je on, tako da zdaj so s psom povezani. Začute skup neke klala, da vaj lahko izsledi, jer kaj. Točno, točno. Se te tudi pred steklini cepli vidim. Gašper, boj tiho, gremo naprej na naslednji mail. Sosedski spor. Pozdravljena. Prosil bi za anonimnost, saj je ta tema zelo sporna vsaj za našega soseda. Že 15 let imam probleme s sosedom. Kot bi rekel naš oča, so tudi oni imeli probleme z njegovim očetom. Oba sta tako imenovano stare šole. Zato, če se le da, nonstop oblegata in minirata sosedske odnose okoli svoje domačije. Naj vama podam nekaj primerov in lahko vidva presodita, če smo nori, jaz in moj oča, ali pa je nekaj res narobe s kurčino od soseda. To veš, kjer mnenje ima sama, ne? Ja, ker veš, da je res pun kurac ima tega soseda, ne? Primer številka 1. Prvi spor izpred 15 let, ki se je začel zaradi majhnega koščka zemlje v velikosti 2,9 kvadratnega metra. Ja, ampak to je v Kopru ali v Ljubljani 6 čukov, ali pa 8. Če sem natančen, gre za odsek ceste, ki omogoča dostop do naše hiše. Sosed je trdil, da je ta zemlja njegova, ker smo poklicali geodeta, ki je to teorijo le potrdil, da je zemlja naša. Sosed nas je od tega dneva dalje začel oblegati kot Nemci Stalingrad, hudo obleganje, a žal neuspešno. Zraven ceste je nato posadil oreh, kateri nam je po 10 let in pol začel delati res velike preglavice. Začelo nam je spodrivati tlakovci, ki smo jih položili, ko smo postavili hišo. Kaj, to je ta problem? To je primer številka 1. Nadej, številka 2, povej. Primer številka 2. Pluženje snega.
Tole je problem, ki nastaja po zimi, kako pak. Pri pluženju snega so sosedi nikoli ne ozira na nas in naše meje, kar nas zelo jezi. Zelo jezi! Splužen sneg vinomer leti na naš vrt, ki je zaradi tega poln soli in peska in nam spomladi začne uničevati pridelek. Ko pa pride poletje, pa zgnojo, ko polije cesto, ter je sploh ne spere, zato smrdi kot kuga. Ok, to je svinska res ful. A bi rad primer številka 3? Ja. Yeah. Evo, tvoja omiljena tema. Po kolinah smo naredili res odlične savinske želodce, ki so na lanskem tekmovanju zasedli drugo mesto in prejeli srebrno priznanje. Zdaj lahko pogruntam, točno kdo, kdo je. Kdo je? Zdaj se je pa izdal. Sosedu to leto očitno želodci niso najbolje uspeli, saj nam jih je ta hudič nekaj pokradel. Vedeli smo, da je bil on, saj naš runo laja samo, ko vidi njega. Ne, še jim je psa povedal. Mogoče pa fejka, ne? Mogoče pa ni, ne? Zato so se z našim očem odločila, da mu podrema najvišjo smreko v njegovem gozdu, ter jo odpeljeva v žago, kjer smo razrezali na material za drvarnico. Ta buzi je po pregledu svoje zanikrne gozdne površine to takoj opazil in po nič krivem obtožil nas. Kako dobro je napisal. A bi še primer številka 4, Gašper? Ja, prosim, ja. Tule pa nam je šlo vse preko dobre mire okuse. Sosed je pričel prosto spuščati kokoši, katero so nam začele bezgati po dvorišču in puščati iztrebke vse naokoli. Njegovi otroci pa so začeli obmetavati našo hišo sadjem, kepami. Temu bi jaz dal konec, vendar je sosed trmast in ne želi imeti nobenega opravka z nami, razen uničevanja morale in volje do življenja. Tukaj zaživeti nam več ni. Zanima me, ali se vama to zdi normalno in kaj bi lahko storil, da bi temu bilo bolje. Piškoti in štrudel. Stari, kot model, ki je imel cele življenje probleme sosede, sočustvujem s tabo. Ampak je ful težko kar kol narediti, stari. Če ima to maj cest, sosede, ki ima ceste skup, oni pluži, to je en šalabajzer, butast, ki jo... To so take kreteni, ki točno vem, ko ima nič na moč, ki se noče niti pogovarjati, niti nič. Pa je problem, ko si na vas in ko je res hiša, ne, in z hiše se nekrat tako zlahka preseliš, niti jo ne tako zlahka prodaš, sploh če nekje prves, ne, tam savinski, ne. In je res težava, ko imaš te ego, tem koliko tem kmetom, to še toliko več pomeni, da imajo neko svojo pravico, ki ali je zdaj... Pravilna ni, ampak pa ne, pa tle se gre, tle se očitno gre za kmetije, zato ker je, da imajo želoce, znači je to res, pa da mu on zgnojence, se pravi, imaš dve sosedne kmetije in to, kar kul boš delal, boš me tega soseda se furo celo življenje, ne moreš me zablokirati ceste in če se ne, jaz bi mu vedno, ko bo pizdari naredil, bi mu vzel eno kiperce dreka, pa mu ga predvoriše vrgu in če bo nadaljeval, bom sam to delo. Sam to je samo zaostrovanje tega. Sam zdaj enim pomaga, da jih nasilno, ne, se bolj umirijo, enim pa pač moraš te piškotke peč. Zdaj, za piškotke bo manj te zgodbi že malo prepozno. I, morat pa ne, mislim, tle je fajn, če pride en posrednik, dejansko imaš ja. Ti. Ja. Lahko ti, jaz bi šel do enega drugega, da se to skup spravi, tako mafija, ki je problem pri mafiji, da en ta tret zravno pride, ali to ta tret sosed, je to fucking župan, da se pač to... V bistvu bi moglo ministrstvo za kmetijstvo imeti prav te, veš, medijatorje, ne? Se za kmetijske spore. Se jih, mislim, imaš medijatorje tudi v tem svetu, ampak jih je pri nas ful malo. Ne vem, če se prav za sosede, vem, da se fulkat za te, za dedovanja, da najem sina pa hči dobi, pa kak se starši zmeniti, to imaš. Za sosede ne vem. Mi smo imeli stari, zdaj ima sosede take probleme, da se to ni rešil, dokaj jaz nisem odrasel. Ker je... Pa ti si bil problem. Ja, jaz sem bil... Ne, ampak je bil, mislim, mi smo imeli do te mere probleme stari, ki nisi videl več kaj narediti, ki je bil... Mislim, jaz ti povem, da enkrat... On je skos pijan furo. Jaz sem videl, kdaj je pijan pršel domov, pa še zdaj vem, kdaj domov pride pijan, zato ker Rikverc gre po klance dobajte, ne, drgač ima pa drgač parkiran... avto. Enkrat sem me zbudil, ki je začelo neke pum butata, veš, kaj dela? Pogledam čez okno in se zaletava
ki je tuk pijan v svoje lastna garažna vrata, ki ne ve, ki je konc ceste, zastopiš, idiot. Potem sem imel enega soseda, ki je mej na drevesa, to je doskrat, kaj veš, ti imaš na drevesih mej označene, je podaril vse kurbe, vse mejne drevese in potem sem jaz najdu eno mejno drevo in ga je šel, stari moj, smo ga označili, sem prišel naslednjič, ga je kurba že posekal. Tri mesece sem ga sekal, en dan je bil dež, naj ni bilo in je že posekal. To so idioti, ne moš mu nič dopovedi. In zdaj, ali prijete tretjo mes, ali pa rataš bolj žleht kot on, to je pa edino. In pol se čudimo tem naslovom v slovenskih novicah, napadel soseda Sekiro, mislim, hard, ne? Hard je, ki neč na mor, star, ki ti še na sodišče, če spravi človeka, ni rečen, da... Pa to traja 10 let, dej prejem, pa full cash-a. Na konci tak zmagajo odvetniki. Tako, in na konci ti reče, na en za očkodnino, ja, ne morejo plačati, ki je itak na sociali. In si tak, ja, super, jaz imam še vedno škodo na bajiti, kam zdaj naredili. Jaz bi... Veš, kaj je ful mora dobro? Ful, kad deluje, da nekoga usramotiš. Ker jaz sem to en bumbar je naredil, stari moj, ki je konstantno parkiral pri nas in sem mu napisal eno pismo lepo, ki sem mu ga dal na šajbo, nim kul več parkiral. Ampak ne, da mu groziš, sam da ga usramotiš. In tle ti pomaga, da imaš ta tretga, da prije zravno in pol pa zagroziš, da boš objavil v lokalnem časopisu zgodbo, ali pa da boš sam, veš kaj bi jaz naredil, sam napisal bi vse zgodbe v en, na eno, pač, ne, na Facebook strano, ne vem kaj, veš, problemi sosedi v, rečmo, Ljubnem ob Savinji, kjer bi jaz rekel, da je ta model, in ali pa sam dal... Vmes je že pogooglil, kateri točno je. Ja, ne, ampak bi dal, ali pa iz rečice, in bi dal, kak je tema modela, in mi, veš, pero in naši problemi z njim. In bi sam začel objavljati te zgodbe. In pol, če ne bi nehal, bi pač sam objavljal. Zato, ker to so pač resnične zgodbe. Sam dokaze moraš imeti. Ker drgač... Sama ne ponovadi, če sramotiš nekoga, še več jeze spodbudiš. Ne, sem on poveš naprej. Evo, dobimo mediatorja, a se mu zdaj izmenili, ali pa bom jaz šel na to, da bojo vsi zvedli, kak kreten si. To je dobro, ja. Po mojem ne mogre to povedati. Ker to, no, un kurec ne bom kul nehal, ker jaz to pa znam, stari, to sem, jaz sem imel s temo sosede, stari, smo si imenike, enkrat mi je nekaj rekel in sem pač jaz do te mere zagrozil, da je pobil tih, ker je bil... A boš povedal kaj? Rekel sem, ne moramo povedati, kaj sem mu rekel, ampak zelo oster sem bil, no, tak bom rekel. Wow, Kašper Bergant, ki je ostar, odločen in neumajen. Veš, kaj je bilo bolj, bil je z družbo, bil je s kolegi in sem pač pred njimi povedal, zelo mirno in zelo ostro, kaj se bo naredilo, če bo še naprej karkoli narobe. Če bo gušil. Če boš gušil, boš tudi bušil. In pol na koncu brez zob popušil. Tak, ja. Ja, dobro, Gašper, to je bil kar pameten na svet, mislim, po mojem. Mislim, veš, kaj je ful dobro. Jaz ti lahko povem, če boš kar kul, še posebej pri teh ruralnih modelih, če zagroziš kar kul, kar njim ni znano, to ti lahko povem, da deluje. Če rečeš, da boš pripelo, če furje iz Fužin, ki jih ti poznaš, to deluje, ali pa da boš nastavil švedske kamere, zato, ker sam beseda švedske ga bo zmedla, ali pa da boš nemško tehnologijo uporabil, a zato biš pa ne rabiš razlagati. Sam to rečeš. V redu. Skandinavski način mučenja. To. Ker si bo vse predstavljal, kak boš ti severni mejelin in njega vleku, nekje ali pa. Njega svoja domišljija ubije, ne rabiš ga ti. Tako. Ja, Gašper, hvala za vse te nasvete ruralnemu okolju, iz ruralnega okolja. Povej s tem prstkom, kaj bi še povedal. Želod se dej pa pod štrom, ne more ti želodcu nekdo krst, ker veš, koliko je dela to. To se ne spodobi, ampak če jih ne znaš zavarovati, si zaslužil, da ti jih je ukradel. Ne, lahko narediš še nekaj boljšega, da par želodcu prav nastaviš in daš v njih nekaj, kar bo imel driske za 2 meseca, ampak ti mrš vedeti, kjer so tvoje, recimo daš cvirn druge barve, tukaj, da boš sam ti vedel in pa všitek vedel, kaj bo. A pa daš GPS noter v enega, da boš lahko policiji poklical pa pokazal, kje so, recimo.
Najlepša varianta, ki sem jo zvedel za maščevanje sosedov, ne, ko je kradu drva, je majster zašraufu, mislim, zavrtil luknjo v drvo, dal noter petardo, nazaj za limo, z smolo in z žagovino in je pač rukalno ob 9 zvečer pri sosedu, je so šam pozvan pa povedati, da se ne dela več tega in šel nazaj domov. Moj pokojni star oče je dal dinamit noter. No, to je mal preveč huda, Gašper Bergant. Ena meja normale in neogrožanje drugih, recimo. No, on ni rabo iti povedati, ne več tega delati, ker ni bilo več peči. Ni bilo komu več povedati. Ja, prijadrili smo do konca, veš, tudi tega super dela. Lepo. Vsaj 47 ur pogovarjanja dveh lolekov, številka 1 in številka 2 in še vedno brez naloga psihiatrije za uklenitev, mislim, da zmagujeva najino življenje. In kaj bomo rekla vsem poslušalcem? Kupte merch! Kupte! Vse, pejte na femiči.si, prijavite se na YouTube, na Apple Podcast, Instagram, Facebook, vse polajkite, vse delite, vse. Kako si pa ti kaj? Lepe praznike, upam, da jih praznujete z družino in se vidimo. Nič ne bo boljš. Čau. Dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.